mucek čili in čarobna ladjica. Dan se je začel kot čisto navadna sobota. Mucek čili se je leno pretegoval na soncu, ki je grelo vrt njegove hiše. Mimo vrta je tekel potok in čiljevo pozornost sta pritegnila Klara in Jan, ki sta se na njegovem bregu igrala z velikim kosom svetlomodrega papirja. Mucka je premagala radovednost in počasi je odpredel do njiju. Čili. Naredila sva papirnato ladico, je odgovorila Klara. Ali ne bi bilo zabavno, ko bi z njo lahko zapluli po potoku? Prav takrat si je ladico iz vode ogledovala tudi zlata ribica, ki je priplavala mimo. Nagajivo se je namuznila ob Klarinih besedah, trikrat pomežiknila in odplavala naprej. Čili, Klara in Jan ribice niso videli, zato so debelo pogledali, ko je ladica na lepem začela rasti in rasti, dokler ni bila tako velika, da so se lahko vsi trije ukrcali na njo. Takoj, ko so bili na krovu, se je ladica mehko premaknila in zaplula po vodi. Katerem je plula ladica, je vodil mimo sosedovega travnika. Skoraj so travnik že pustili za sabo, ko je nenaden sunek vetra celo ladico obdal z debelim oblakom regratovih lučk, ki so se veselo vrtinčile v zraku in vse tri potnike nagajivo žgečkale po noskih. Thank you.
Regratove lučke so odplesale naprej, medtem pa je potok ladico vodil proti bližnjemu gozdu. A tik preden so prišli do prvih dreves, je potok zavil v oster ovinek, za katerim se je skrivala velika skalnata jama, in ladico je potegnilo v črno luknjo. A v jami ni bilo tako temno, kot se je sprva zdelo. Od daleč je mežikalo na tisoče drobnih lučk. Ko pa so pripluli bliže, se je skazalo, da niso lučke. Jama je bila polna raznovrstnih kristalov, ki so se lesketali na njenih stenah in osvetljevali pot. Vhodu iz jame je migotala pisana svetloba. Čili, Klara in Jan so se znašli v čudovitem cvetličnem vrtu. Rože so kot pisana preproga prekrivale bregove potoka, nad ladico in njenimi potniki pa so se dvigali veliki oboki belih, vijoličastih in modrih orhidej, na katerih so se kot na gugalnicah pozibavali čebelice, čmrlji in metulji. Thank you.
Na drugi strani vrta se je potok razširil v velik tolmun. Ladica se je počasi ustavila in pop, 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 pop. Iz zeleno-modre vode tolmuna so se začeli dvigati številni mali in veliki milni mehurčki. Sklanjal čez rob ladice in ravno kukal skozi posebno velik mehurček, ko mu je mimo oči švignilo nekaj oranžnega. Zmaj! Je prestrašeno zaklical Muc. Jan in Klara sta zaskrbljeno pogledala v vodo, to pa se začela na ves glas smejati. Veliki strašni zmaj je bila pravzaprav zlata ribica, ki je pričarala to pustolovščino. Všeč potovanje skozi mojo deželo? Je vprašala ribica. Prekrasno je bilo, je vzkliknila Klara. Jan in Čili pa sta ju neto pritrdila. Ribica se je nasmehnila in zadovoljno pokimala. Zdaj pa je prišel čas, da se vrnete domov. Sonce bo kmalu zašlo. Nebo se je začelo barvati v oranžno in rožnato barvo, ko so se trije prijatelji zahvalili ribici, ki je spet trikrat pomežiknila in ladica se je na nevidnih krilih začela dvigati med oblake. Thank you.
so mahali ribici v slovo, medtem ko je ladica po zraku odjadrala proti domu, kjer so naši trije junaki zadovoljno zlezli v svoje posteljice in se potopili v prijetne sanje o čarobni dogodivščini tistega dne.